Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi24 TV. V Grosuplju sta župan Peter Verlič in Boštjan Mencinger iz podjetja Lesnina MG Oprema danes podpisala pogodbo o izgradnji novega športnega parka v naselju Brezje pri Grosupljem. Investicija, vredna slabih 1,5 milijona evrov, bo v celoti plačana iz občinskega proračuna. Nova pridobitev pa bo že 19. športni park na prostem in bo vsem omogočala udejstvovanje v športnih prostočasnih dejavnostih. Šport predstavlja enega najpomembnejših dejavnikov za zdrav psihofizični razvoj človeka. Tega se zavedajo tudi v Grosuplju, kjer so podpisali pogodbo za izgradnjo novega športnega parka. Šport in rekreacija pomaga, da pravzaprav nismo skozi na tipkovnicam, zlasti za mlade. Namreč ena ura za računalnikom po moje ne more odtehtati ene ure na zraku med prijatelji in mislim, da bo to v prihodnje še vedno bolj pomembno, tudi za to. Za občino Grosuplje je to spet nova pridobitev, to je 19. športno igrišče na prostem. Še več kot za samo občino pa se mi zdi, da je to izjemnega pomena za prebivalce Sončnih dvorov, ker so si to res dolga leta želeli, namreč ta predel Grosuplja nima v neposrednji bližini nobenega športnega igrišča, to da je to res velika pridobitev. Investicija je vredna 1,475,353 evrov z DDV-jem, v celoti pa jo bodo pokrili iz občinskega proračuna. Vendar, ker se ves čas pojavljajo razpisi, iščemo možnosti, da pridobimo tudi državna ali evropska sredstva, namreč sredstva se dodeljujejo v času gradnje, torej imamo čas enega leta, da pridobimo in vsekakor bomo iskali vse možnosti. In katere športne dejavnosti bo omogočal nov športni park Grosuplje? Kaj vse bo vključeval? Pravzaprav 10 različnih vsebin. Torej, poleg omenjene pumptrack steze, ki bo po vsebini omogočala izvajanje in kolesarjanje od najmlajših otrok pa do starejših, torej vsebina te pumptracka bo prilagojena različnim starostnim skupinam. 3 enote namiznega tenisa, balinišče, sprehajalna pot, trim steza, igrišče s fitness napravami in pa, kot sem omenila, v prvi fazi izgradnja fuzbal igrišča, ki bo komponiran in zgrajen na način, da bo omogočal izvajanje tako nogometa kot košarke. Torej, to pa je tista pridobitev, ki se jo prebivalci tega območja najbolj srčno želijo. Nova pridobitev se bo razprostirala na okoli 8000 kvadratnih metrov površine ter bo namenjena vsem generacijam. Celota bo opasala še 420 metrov dolga trim steza oziroma sprehajalna pot, urejenih pa bo tudi 26 parkirnih mest. A pred začetkom gradnje je prišlo tudi do manjše zamude. Območje, na katerem bo športni park, je bilo do izgradnje zadrževalnika poplavno območje. Torej, izgradnja zadrževalnika Biče je bil predpogoj sploh za pridobitev gradbenega dovoljenja in izgradnjo tega športnega parka. Izgradnjo so zaupali podjetju Lesnina MG Oprema. Časovnica za prvo fazo del je kratka, končana mora biti do 30. novembra letos. Glede na to, da prva faza zajema nekoliko enostavnejše dela, pričakujemo, da nam bo to zagotovo uspelo. Športni park naj bi bil predan v uporabo prihodnje leto, pri čemer pa je treba upoštevati še nekatere dejavnike, a Mencinger večjih težav ne pričakuje. Ja, ker pa ostale faze zajemajo določena dela, pri katerih smo bolj odvisni od vremena, zato ker pride do aplikacij določenih materialov, ki zahtevajo temperaturo in vlago. Rok ni eksplicitno določen, zato je tudi premaknen v leto 2024 in zato se bo tudi iz tega razloga rok pravzaprav uskladil v poteku gradnje in v odvisnosti od vremena. A pri novem športnem parku se v Grosuplju, eni od slovenskih občin, kjer se v razvoj veliko vlaga, ne nameravajo ustaviti. Največji projekt, ki sledi, je zagotovo izgradnja novega kulturnega centra z glasbeno šolo, ki bo tukaj na osrednjem trgu za občino. To pa je projekt, ki je vreden nekaj čez 20 milijonov. Omenjeni projekt po Verličevem mnenju ne bo služil le občini, ampak kar celotni regiji.
Škofjeloški občinski svetniki so na četrtkovi izredni seji sprejeli nov rebalans proračuna, s čimer se proračunska rezerva, ki bo namenjena odpravi posledic avgustovskih poplav, povečuje na 3 milijone evrov. Medtem se nadaljuje popis škode, saj so občani oddali več kot 800 obrazcev s prijavo škode. Kot je na seji povedal škofjeloški župan Tine Radinja, na vodotokih in prometnicah še vedno poteka intervencija, da ceste postanejo čim bolj varne in da se vodotoki vzpostavijo saj v prejšnje, če ne v boljše stanje pretočnosti, ter da se poškodovani vodotoki popravijo. Župan računa, da bo kmalu na vrsti že nov rebalans občinskega proračuna in sicer na prihodkovni strani, saj na občini od države pričakujejo povračilo intervencijskih stroškov in na to tudi avans sanacijskih sredstev. Do danes namreč niso prijeli prav ničesar. Po Sloveniji, Grčiji in mnogih drugih državah so katastrofalne poplave prizadele tudi Libijo. Uničujoče poplave, ki so prizadele vzhod Libije, bi lahko samo v najbolj prizadetem mestu Derna zahtevale 20 tisoč življenj. Tako je opozoril župan mesta Abdul Menam Al-Gaiti. Po dosedanjih uradnih podatkih so jih zahtevale več kot 5300. Država je zaprosila za mednarodno pomoč, rivalski vladi pa sta se glede pomoči začeli usklajevati. Več dni potem, ko je neurje Daniel doseglo Libijo in povzročilo katastrofalne poplave, število smrtnih žrtev še vedno narašča. Po uradnih podatkih so oblasti do četrtka naštele okrog 5300 smrti, vendar pa je župan najhuje prizadetega mesta Denra nedavno ocenil, da je življenje na omenjenem območju morda izgubilo tudi do 20 tisoč ljudi. Reševalci in zdravstveni delavci se še vedno prizadevajo, da bi pomagali poškodovancem in da bi našli žrtve, ki so pogrešane. Javili smo se, da bi rešili naše brate, ki živijo na vzhodnem območju mesta Devna. Z božjo pomočjo jim bomo po najboljših močeh nudili oskrbo. Če bo Bog dal, jih bomo pripeljali na varno. Ko vidiš kaj takega, skozi svojo človečnost začutiš bolečino svojih bratov. Vsakdo, ki lahko ponudi svojo pomoč, mora postati prostovoljec na svojem področju. Ne sme ostati doma. Dostop do mesta Denra je še vedno omejen, saj je voda poškodovala več cest in mostov, uničila pa je tudi električno in telefonsko napeljavo. Po nekaterih ocenah je brez strehe nad glavo ostalo vsaj 30 tisoč ljudi, Združeni narodi pa so pristojne oblasti zato pozvali k čim hitrejši vzpostavitvi koridorja po morju za evakuacije in dostavo humanitarne pomoči. Odpravljamo se v mesta Bengazi, Derna in Al-Bajda na prizadeta območja, da bi pomagali ljudem, ki preživljajo to težko preizkušnjo. Zaradi katastrofalnih posledic poplav libijske oblasti pozivajo k preiskavi dogodka. Strokovnjaki Svetovne meteorološke organizacije so nedavno opozorili, da bi se večini smrtnih žrtev morda bilo možno izogniti, če bi sistemi za zgodnje opozarjanje in obvladovanje izrednih razmer pravilno delovali, saj bi bile najbolj ogrožene lokacije tako pravočasno evakuirane. Libijo je prizadela velika katastrofa. Naj žrtve Bog sprejme kot mučence. Molimo za njihove družine. Če bo Bog dal, bo v prihodnosti za Libijo vse dobro. Urad Združenih narodov za usklajevanje humanitarnih zadev je v nujnem pozivu nedavno sporočil, da bi za pomoč 250 tisoč ljudem v prihodnih nekaj mesecih potrebovali več kot 71 milijonov dolarjev. Strokovnjaki sicer ocenjujejo, da so neurja v petih provincah neposredno prizadela skoraj 900 tisoč Libijcev. V Sloveniji danes obeležujemo praznik vrnitve Primorske k matični domovini. S tem se spominjamo uveljavitve Pariške mirovne pogodbe pred 76 leti. Osrednja proslava ob letošnjem prazniku bo v soboto v Opatjem selu. Praznik je spomin na uveljavitev Pariške mirovne pogodbe 15. septembra 1947, ki je takratni Jugoslaviji prinesla velik del Primorske, Istro, južno od Mirne, reko Zadar in otoke. S tem je večina Primorske, ki so predtem več kot 20 let trpeli pod italijanskim fašizmom in od septembra 43 nacistično okupacijo, pridružila matičnemu narodu v okviru tedanje komunistične Jugoslavije. Mnogi Primorci so na to spet trpeli preganjanje in smrt pod komunističnim sistemom, najbolj duhovniki in narodno zavedni posamezniki. Dokončno pa je bila meja med Italijo in Jugoslavijo potrjena z osimskimi sporazumi, podpisanimi novembra 1950.
1975. Takrat smo izgubili Trst, Gorico in Zaledje, v Istro se je nasilno naselilo Hrvate. Popolnoma svobodna in preganjanja prosta pa je Primorska in vsa Slovenija postala šele leta 1991 ob osamosvojitvi naše države. V Ljubljani pod geslom Skupaj v iskanju dokazov do danes poteka 11. Evropska konferenca duševnega zdravja. Konferenca sodi med že ustaljene letne dogodke in učne platforme za strokovnjake na področju duševnega zdravja, uporabnike storitev, raziskovalce in vse, ki jih to področje zanima. Konferenco je spremljala naša novinarka Tatjana Filipič. Odvil se je tretji, zadnji del 11. Evropske konference duševnega zdravja, ki je potekala od 13. do 15. septembra s sloganom Skupaj v iskanju dokazov. Na tokratni okrogli mizi so govorci izpostavili ureditev in oblikovanje prostorov in posledično vzdušja. V urejanju prostora je seveda zdravje pomemben vidik, pomemben razlog, pomemben vzgib in vidik, ki ga zasledujemo. Skušamo ustvarjati zdrava okolja in seveda duševno zdravje del fizičnega zdravja. In danes smo tukaj izpostavili predvsem javni prostor kot neko glavno torišče tega, kjer se nekako ustvarja ta varnost zasebnega in hkrati skupnost. In ker pač duševno zdravje povezujemo s tem, kako se počutimo, vemo, da je en velik del duševnega zdravja odnos z drugimi, videti druge. Simonetijeva raziskuje inovativne rešitve doma in tujini ter ohranjanje in revitalizacijo krajin. Vso svojo raziskovalno pot pa je tudi velika zagovornica vključevanja javnosti v prostorsko načrtovanje. Jaz sem se danes navezala nekako, da bi dala razumeta, tudi na zgodovino, da se pravzaprav javni prostor, javni park na primer v zgodovini mesta pojavi prav zaradi potrebe ljudi potem, da bi izboljšali zdravstveno stanje po eni strani, počutje posameznika, fizično zdravje, duševno zdravje in tudi socialno integracijo. Ukvarja se tudi s povezavami med javnim zdravjem in prostorskim načrtovanjem, zlasti z razvojem novih skupnostnih pristopov načrtovanja zdravju prijaznih okolij. Kot pravi, tudi klinike lokalne bolnice in institucije, ki so namenjene daljšemu bivanju, so opremljene s parkom, odprtim prostorom, ki je izjemnega pomena za zdravljenje, rehabilitacijo, dobro počutje in okrevanje. Gre namreč za terapevtske zunanje površine. Korist prinaša zelena barva. Že pogled na zeleno krošnjo skozi okno v višjem nadstropju bolnišnice pa pripomore k boljšemu počutju in okrevanju. Urbanistično prostorsko načrtovanje je v bistvu socialna politika. To je v bistvu en v javno korist razmeščanje dejavnosti v prostoru na tak način, da nam prostor koristi, hkrati, da ga ne uničimo, da bo koristil še naprej, se pravi, varujemo hkrati naravo in okolje in razvijamo dejavnosti in to je pravzaprav socialna politika. Prostor in vzdušje je mogoče doživljati zelo različno. Medtem, ko je prostor mogoče razumeti z arhitekturnega vidika, nastaja vzdušje v odnosih med ljudmi skozi pravila in uporabljene prakse. Konferenca se odvija vsako leto v različnih evropskih državah, tokrat že 11. leto zapored. Doslej so bile konference organizirane na Finskem, v Estoniji, Latviji, Češki, Nemčiji, Hrvaški in Severni Irski. V času COVID-a so se preselile na splet, tokrat pa je bila gostiteljica Slovenija. Se mi zdi zelo dragoceno, da je taka konferenca v mestu in upam, da si je veliko ljudi lahko omogočilo sodelovanje in poslušanje, ker je seveda o duševnem zdravju treba govoriti. Mnogo bolj sproščeno, kot smo mogoče včasih govorili, ker je že to, že ta občutek, da lahko o svojih težavah govoriš in da je to nekaj, kar je legitimno vsakdanje del naših življenj, izjemno pomembno za to, kako se počutimo. Namen dogodka je strokovna in znanstvena izmenjava znanja ter izkušenj, ki prispevajo k nepretrganemu izboljševanju storitev na področju duševnega zdravja. Konferenco vsako leto obišče več kot 400 strokovnjakov iz različnih držav sveta. Organizatorji dogodka prihajajo iz Finske. V Sloveniji pa kot nacionalni partner sodeluje tudi Nacionalni inštitut za javno zdravje.
Sindikat delavcev v ameriški avtomobilski industriji je takoj po polnoči po ameriškem času istočasno začel stavko v treh tovarnah proizvajalcev avtomobilov v ZDA, znanih kot Detroitovi veliki trije. Skupna stavka podjetij General Motors, Stellantisa, ta izdeluje avtomobile 14 znamk, med njimi vozila Chrysler in Forda, poteka prvič v zgodovini. Do stavke je prišlo zaradi neuspelih pogajanj glede nove kolektivne pogodbe. Sindikat delavcev ameriške avtomobilske industrije je napovedal stavko, saj pogovori glede nove kolektivne pogodbe s proizvajalci, kljub bližajočemu se izteku zadnje 4-letne pogodbe, niso obrodili sadov. Stavki se pridružujejo delavci obratov podjetij General Motors, Ford in Stellantis, ki so znana tudi kot Detroitovi veliki trije. Tonight, for the first time in our history, danes prvič v zgodovini stavkajo zaposleni vseh treh avtomobilskih proizvajalcev naenkrat. Uporabljamo novo strategijo. Posamezne obrate ali enote bomo pozvali, naj ustanejo in gredo na stavko. Danes pozivamo vse tri enote, naj ob polnoči začnejo stavkati, če v prihodnjih 2 urah ne bomo dosegli drugačnega dogovora. Stavki se je v petek pridružilo približno 12 700 delavcev v Fordovi tovarni v Michiganu, tovarni podjetja General Motors v Missouriju in Stellantisovi tovarni v Ohaju. Gre za obrate, ki so za ameriško avtomobilsko industrijo ključnega pomena, saj omenjeni proizvajalci tam izdelujejo najbolj dobičkonosne modele avtomobilov. Verjamem, da si nihče ne želi stavkati. Stavka ne koristi ne eni, ne drugi strani to, da včasih gre za orodje, ki ga moraš uporabiti, da bi se vsi upleteni za mizo lotili produktivnih pogovorov. Predstavniki sindikata se med drugim zauzemajo za občutno povišanje plač, saj menijo, da te trenutno niso sorazmerne z rekordnimi dobički, ki jih beležijo proizvajalci. Od podjetij so tako sprva zahtevali takojšnje 20-odstotno povišanje plač, ki bi mu do izteka pogodbe sledila še 4-5-odstotna povišanja, pozivajo pa tudi k ukinitvi obveznih nadur in uvedbi 32-urnega delovnika. Sprejemamo tehnologijo. Tehnologija prihaja. To razumemo, to si želimo. Toda zato ne bi smeli žrtvovati delovnih mest ljudi, ki bodo ta vozila pravzaprav kupili. Vedno se sprašujem eno stvar. Če se znebiš delavskega in srednjega razreda, kdo bo kupil te avtomobile? V primeru, da pogajalci s proizvajalci ne bodo dosegli dogovora glede boljših plač in delovnih pogojev, sindikat, ki zastopa okrog 150 tisoč delavcev, ne izključuje možnosti, da se bo stavka v prihodnosti še zaostrila. Danes lahko pričakujemo še posamezne plohe in nevihte, jutri bo kakšna stopinja več in bolj jasno vreme, v nedeljo pa bo večinoma sončno. Sledi vremenska napoved. Jutri bo sprva precej jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo marsikje po nižinah megla ali nizka oblačnost. Čez dan bo občasno zmerno oblačno, možno bo kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14, na Primorskem do 17, najvišje dnevne od 21 do 27 stopinj. V nedeljo bo večinoma sončno, jutro bo ponekod po nižinah megleno. V ponedeljek bo v zahodnih in deloma v srednjih krajih zmerno do pretežno oblačno, predvsem v hribih zahodne Slovenije bodo posamezne plohe ali nevihte. Drugod bo sončno. Pihal bo jugozahodnik, razmeroma toplo bo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Ob 19.30 ne zamudite večernih novic, za katerimi sledi oddaja Kdo vam laže, ki jo za vas pripravlja Boris Tomašič, zatem pa še oddaja Poročilo iz državnega zbora, ki jo za vas pripravlja Tinkara Rand. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.